Ali tudi tvoji posnetki zvenijo, kot da so posneti s kalkulatorjem? Kaj je to p***a no? Ta enostaven program v treh korakih bo rešil vse tvoje težave. Prvi korak. Kupi audio vmesnik. Drugi korak. Inštaliraj priložen program za snemanje in obdelavo zvoka. Tretji korak. Priklopi vmesnik na računalnik in priklopi mikrofone ali inštrument. Na prvi strani izberi kot mikrofon USB audio device. Sedaj stisni gumb record in to je to. Čisto enostavno.